Lepo pozdravljene, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. V oddaji Dober večer, gospod predsednik, gostimo gospoda Janeza Janšo, predsednika Slovenske demokratske stranke. Lep dober večer. Dober večer, lep pozdrav. Torej, februarja je stranka slavila 35-letnico delovanja. Pravite, takrat v Mariboru je bila akademija in ste rekli, da je to najuspešnejši politični projekt v samostojni Sloveniji. Torej, morda z nekaj številkami, z nekaj dejstvi pokažete to dejstvo. No, prvi dokaz je to, da je Slovenska demokratska stranka edina slovenska parlamentarna stranka, ki obstaja več kot en sam mandat in ima več kot 10 poslancev. Nobene druge ni, na žalost. In teh 35 let je v veliki meri obdobje rasti, pa tudi stabilnosti. Ne? In za vsak politični prostor, za vsako državo, za vsako skupnost, za družino, če hočete, je stabilnost nekaj, kar omogoča tako mirno življenje, kot tudi napredek in razvoj. No, vi ste bili trikrat predsednik vlade, pa me zanima v povezavi s številom članov, ali se kaj pozna takrat, ko je stranka parlamentarna, ko ste predsednik vlade, recimo imate več članov, pa potem upade, kakšno je to gibanje? Ja, to je zanimivo vprašanje, ne? Ker ravno pred kratkim smo pač ta gibanje analizirali in je seveda nekaj tega, ne? Ko je stranka v vladi, pridejo ljudje, ki jih prej ni bilo na okrog, vendar pa, zdaj, ko smo gledali ta obdobja, ne? Pred vlado, med vlado, po vladi, vladno in opozicijske čase, smo ugotovili, da je vedno bil največji priliv v stranko takrat, ko nismo potem, ko smo že imeli vlado, sestavili nove. Ne? So prišli ljudje, ki so nekako pričakovali, da bomo ponovili mandat, ki so videli veliko dobrega v tem, kar smo naredili v času, ko smo vodili vlado in so bili potem razočarani, pa so rekli, moram nekaj storiti in so prišli v stranko. To so bili največji skoki. Zdaj, kar se tiče osipa, pa je bilo zelo težko obdobje pred nekaj leti, daljše časovno obdobje, predvsem tudi tisto prvo leto COVID-a, ne, ko je veliko naših članov umrlo. Predvsem tistih, ki so bili v stranki od samega začetka. Ne. Prišlo je do... tukaj so leta. Ne. Tisti, ki je bil takrat, ko je stranka nastajala pred 35 leti, v polni moči je v tem času pač dobil svoje leta in zelo veliko naših zelo dobrih članov in članice je poslovilo. Zdaj, na tej akademiji, ki smo imeli Maribor, je bil najbolj ganljiv prizor, ko so se na platno zvrstile fotografije tistih, s katerimi smo bili ves ta čas skupaj, pa so odšli v zadnjem letu, pa seveda seznami vseh ostalih in ti seznami so bili kar dolgi. Se pa seveda število članov kljub tem odhodu v zadnjih 5 letih močno povečalo in tudi pomladilo, tako da stranka ima danes bistveno več članov, kot jih imela recimo pred 5 leti. V lanskem letu se nam je pridružilo okrog 1500 novih članov, kar je večja številka, kot pa je vseh članov novih strank. In pomembno se je spominjati tako preteklosti, kaj ne? Pomembno pa tudi delovati v stranki tako, da raste. Torej, ne kar smo ustanovili stranko, gremo juhuhu naprej. No, za stranko je pomembno, to je tudi temeljni pogoj neke stabilnosti, da ima svoje jedro. Ne? Prav tako je pomembno, da na tem ne spi, a ne? Ampak da se širi. Ne? Za Slovensko demokratsko stranko je značilno od samega začetka, ko smo postavili trdne temelje, da je to stranka, kjer smo se odločili, da se bo stranka širila. Ne, ne da se bo premikala z levega na desno ali pa z desne na levo, ne? Kar se je dogajalo nekaterim strankam, ko so mislili, aha, to je pa zdaj popularno, zdaj pa bomo skočili na te teme. Ampak smo ostali tam, kjer je bilo naše jedro in smo se širili na vse strani in
temu se reče organska rast. Če se pa stranka premakne iz pač zastopanja interesov ali pa vrednot, članstvo, ki ga trenutno ima čist nekam drugam, ne, mogoče dobi nekaj novega članstva in nekaj nove volilne podpore, zgubi pa samo bistvo. In običajno, seveda, še posebej po dobrih 30 letih slovenske parlamentarne demokracije, ni nekega velikega političnega prostora, ki bi bil nezaseden. In ljudje običajno ob takšnih premikih teh avantur ne nagradijo. Ne. Vedno rajš voliš originalne pa kopije. A bi mogoče izpostavili kakšno vrednoto, ki vas loči od drugih političnih strank? Emo tisto človekove pravice, demokracija, to so osnova, ki jih vsi zagovarjajo, ampak vendarle. No, ena taka zelo pomembna ločnica, ki bi lahko bila očitna vsem, ne, je vsem na voljo na prvi pogled, pa jo malo kdo opazi. So že imena strank. Ne? Mi smo Slovenska demokratska stranka, ne? Kar pomeni, da smo demokrati, da pa smo demokrati znotraj slovenskega nacionalnega prostora in slovenske države in da smo pač dolžni zastopati interese te države in volivcev in Slovencev in slovenskega naroda in tako naprej. In tega mi ne skrivamo. Ne? Ravnamo po načelu, ki ga je verjetno najbolje, čeprav z nekoliko pesniškimi besedami, izrazu pokojni Boris Pahor, ko je dejal, spoštovati je treba druge, različnost nas tudi bogati, ampak prej ti rečeš, da hočeš biti prijatelj z drugimi, moraš vedeti, kaj si in se zna tudi predstaviti. Ne? Če danes pogledate imena slovenskih strank, boste videli, katero od strank nosi že v svojem imenu besedo slovenska, ne? Ali pa Slovenija in katera ne. Ne? In pol, ko opazujete potem tudi vrednote, programe in samo delovanje, postane jasno, to ni samo slučaj. Mogoče, preden greva naprej, samo ali je občutek pravi, da je zdaj težje vendarle ljudi prepričati, da se politično angažirajo, da delujejo, morda tudi na lokalni ravni, ali ta občutek ni pravi? Bil je ta čas, še posebej tam po tej gospodarski in finančni krizi, pa potem, ko so nam leta 2014 ukradli volitve. Takrat je bilo kar nekaj let, ko je veliko ljudi mislilo, se je na zadnje pokazalo tudi volilno udeležbo leta 2014, da se ne splača več angažirati, da itak se ne bo nič spremenilo in se je še posebej del mlade generacije umikal v zasebnost, je bilo zelo težko še posebej mlade takrat prepričati. Zdaj pa se je to spremenilo. Ne. Zdaj v Slovenski demokratski stranki imamo ko približno na mesec ali pa na mesec pa pol neposreden sprejem novih članov na našem sedežu v hiši dr. Jožeta Pučnika v Ljubljani. Ne morejo vsi priti na tisti dan, ko to organiziramo, ampak zelo veliko jih pa pride, se vedno to tudi objavljamo. In ko podeljujem članske izkaznice, zdaj že kaki dve leti, ne, je čedale več mladih. Ne. In tudi potem, ko se pogovarja z njimi ali pa ko jih vključimo, ne, tudi zdaj imamo recimo na listi za evropske volitve, imamo dva predstavnika Slovenske demokratske mladine oziroma dve predstavnici. Vidiš, da so to mladi, ki razmišljajo, ki želijo nekaj narediti, ki ne čakajo zgolj, da jim bodo starši nekaj dali ali pa da jim bo nekdo drug odprl možnosti. Ne, so se pripravljeni za to boriti in to je generacija, ki obeta. No, v začetku februarja je izvršilni odbor SDS s poslancem stranke predlagal podpis zaveze in trije niso. Imate mimo grede 27 poslank in poslancev v državnem zboru. Ne? Zakaj se vam je zdelo potrebno to predlagati, da prav podpišejo zavezo? To nisem v bistvu jaz predlagal. Ne? Ta ideja je nastala znotraj poslanske skupine, potem ko je poslanski kolega Anže Logar v nekem intervjuju dejal, da bo on v državnem zboru zastopal interese ali pa stališča platforme sodelovanja. Zdaj, platforma sodelovanja, ki je itak društvo ni stranka, ne, vsaj zaenkrat, če ne,
ni šla na volitve. Ne. Na volitve je šla Slovenska demokratska stranka z kandidati vseh volilnih okrajih in tisti, ki smo bili izvoljeni na listi te stranke, smo pač dolžni zastopati volivce na podlagi programa, ki smo ga takrat predstavljali. Ne. Skratka, po tej njegovi izjavi se je začela ta debata v poslanski skupini in kolegice in kolegi so pač želeli, da se zadevo razčisti, zato je prišlo do podpisovanja te izjave. No, čeprav je to sicer samo po sebi umevno. Ne? Vse zato, a je tam piše samo, da bodo sodelovali kot člani in poslanci stranke ali piše še kaj drugega? Ne, ne, tam piše, da se vsak obvezuje, da bo do konca mandata v državnem zboru deloval v okviru poslanske skupine Slovenske demokratske stranke. In kot član Slovenske demokratske stranke, ker je še na ta način tudi na volitvah. Mimo grede, gospod Logar ni bil izvoljen v svojem domačem okraju za Bežigradom, ampak v Šentjoštu in okolici, kjer ima stranka bistveno močnejšo volilno bazo, se pravi, zelo težko nekdo reče v proporcionalnem volilnem sistemu, da je poslan samo zaradi tega, kar je on prispeval, ali pa ker so ljudje njega volili. Nihče v našem volilnem sistemu ni neposredno izvoljen. Se pravi, imamo 88 volilnih okrajev, imamo 8 volilnih enot, v vsaki je 11 volilnih okrajev. Zdaj, če stranka dobi zelo dober rezultat, so iz vsake volilne enote izvoljeni 3-4, ne? Ampak z glasovi vseh 11, ne? Tudi z glasovi tistih, ki pa so dobili kak glas manj, pa niso prišli neposredno v državni zbor. Se pravi, je to tudi odgovornost, da do kolegic in kolegov, ki so se tudi trudili, ne, na volitvah, da boš zastopal iste barve do konca tega mandata. Je potem po vaše logično, da ste jih tudi umaknili iz vseh odborov pač delovnih teles? Poslanska skupina se samo odloči, kdo jo bo zastopal v kakšnem delovnem telesu, glede na to, kako so interesi, kako je pač tudi kdo usposobljen, ne, da bolje zastopa stranko in volivce na nekem področju. In seveda jasno je, da pač nekdo, ki misli narediti neko novo poslansko skupino ali pa neko novo stranko, zelo težko zastopa pač poslansko skupino, ki na listi, kateri je bil izvoljen, pač to je glihko, kot recimo, da igrata Real Madrid pa Bayern München, pa da potem v ekipi Bayerna pač sodelujejo tudi igralci iz, ne vem, Borussije, ki niso del, ki ne mislijo ostati del tega tima. Skratka, je to neka logična stvar, ni pa to nek prepir zdaj ali pa karkoli. No, omenili ste proporcionalne volitve samo, ali ta, zagovarjali ste večinske volitve, ali to še ostaja nekako v vašem programu, da bi enkrat spremenili ta sistem? No, če bi Slovenija imela dvokrožni večinski volilni sistem, kar pomeni, da bi volivci v nekem okraju izvolili nekoga šele v parlament, šele na ta način, da bi dobil večino glasov v tem okraju, bi moral dobiti, če ne v prvem, pa v drugem krogu, več kot 50%. Potem bi prvič imeli stabilne vlade, ne, kjer ne bilo potrebnih koalicij z ne vem koliko strankami. Ne pomeni to, da bi bile samo dve stranke, to je zgolj strašenje. Po drugi strani bi pa v državnem zboru dejansko bili ljudje, ki bi imeli večinsko podporo ljudi v tistem volilnem okraju. Ne. Zdaj pa, ne vem, neka mala stranka, ki ima 5 ali pa 6 poslancev v državnem zboru, tam lahko pač tisti, ki dobi ka glas več od ostalih kolegov, pa če stranka kot celota pride čez prag, tam zastopa tudi samo, ne vem, 8% volivcev. Ne. In to se pozna na kvalitetinja. Sej najbrž ni treba posebej razlagati, da je sestava, kvaliteta Slovenskega državnega zbora precej pod tem, kar vidimo v državah, kjer imajo večinski volilni sistem. No, 7 parlamentarnih strank je v tem sklicu, vladajoča stranka ima 40, a ne, poslancev, to je velika večina, ampak zdi se, da je nek prepih, ne, tam so tudi kadrovske menjave, zdaj vem, vi niste predsednik njihove stranke, ne poznate, ampak kako ocenjujete to?
No, dejstvo je, da se to ne dogaja prvič. Dejstvo je, da ne vem, še v nekem podjetju, ne, ko delajo kako rekonstrukcijo, pa to ne pripeljejo kar nekoga od zunaj, ki so ga prvič videli za to, da bo pa potem vodja nekega oddelka ali pa to, ampak pač stavijo na ljudi, ki jih poznajo, na preizkušene kadre na tistem področju. Zdaj tudi v slovenskih občinah ljudje ne izvolijo kar nekoga, ne. Na suho, ne, ki prej zelo redko se to zgodi, ne, ker je pač župan rabi 50% in en glas. Tukaj pa imamo zdaj v Sloveniji že več kot 20 leti ta poskus novih obrazov, ne, se pravi, kar nekoga se razglasi za vrhunskega menedžerja, ne. Ne glede na to, ali je to res ali ni. In potem se na to veže tudi velikanska pričakovanja, ne, kaj se bo to vse naredilo čez noč. In naberejo se neke kandidate in kandidatke na listo iz vseh vetrov. Prvič se srečajo, ko so potem izvoljeni, ne. In to enostavno ne deluje, ne. Pa če bili vsi idealni, bi potrebovali dolgo učno dobo, ki jo nobena vlada nima. Pa običajno niso vsi idealni, ne. Še posebej v tej sestavi zelo težko govorimo o novih obrazih. Gre za garnituro recikliranih novih obrazov, ne. V aktualni vladi imate dva bivša predsednika vlade, gospoda Šarca, gospod Bratuškovo, pa aktualnega predsednika vlade, pa en kup ljudi, ki so bili prej že v vseh možnih strankah, ne. Tisto, kar je novo, je pač novo ime, bombastično gibanje Svoboda po covidu, ko so bile restrikcije, ne, je to vse lepo zvenelo. In na ta način je seveda možno dobiti 40 poslancev, ni pa možno vladati na enak način, ker je pač vladanje je vodi državo je, ali pa vlado, ne. To je predvsej bolj zahtevno, kot voditi katerokoli podjetje, ne, ker je to pač država je vse, ne. To ni samo neka dejavnost, to ni samo prodajanje električne energije ali pa števcev, ne. To je kompleksna stvar, ne. Si odgovoren za življenje in smrt. Vsak dan se zgodi tisoč stvari, na katere je treba reagirati in niti ne pride v medije, ne, recimo, ne. In tukaj je ta garnitura padla na izpitu, to je se načelo notranjo kohezijo, kakor je obstajala, so velika trenja med tremi koalicijskimi strankami, znotraj samih strank. Najkasneje naslednjo pomlad bo Slovenija šla na predčasne volitve, ker se bo enostavno pokazalo, da pač ne gre naprej. Vmes bodo verjetno še menjavali aktualnega predsednika vlade, itak je to zdaj že ena taka javna govorica. Na ta način se da malo podaljšati mandat, ne da se pa popraviti strukture. In tukaj je pač problem struktura. To, da kar se pojavi nekaj pred volitvami, pa zbuja velika pričakovanja, pa se obljubi vse živo, pa se gre preko vseh pač normalnih varovalnih mehanizmov, ne, ki morajo obstajati v demokraciji. To je Slovenija zelo veliko koštalo. Ne. Slovenija bi lahko zdaj imela, po moje, naše plače bi lahko za tretjino večje, pa pokojnine tudi, če ne bi bilo teh eksperimentov. Ampak, a se vam ne zdi, da morda Slovenci zdaj zelo malo poznamo pravzaprav delovanje države? Včasih vidiš ljudi na položaju, ki bi morali vedeti. Ali je to pač občutek za javnost, pa s kakšnimi drugimi nameni rečemo, ja, tega pa nismo vedeli, da je treba, da mora biti ta nazor, da je treba ta postopek in ono in drugo. Ja, tukaj oboje, no, prvič je državni mehanizem je zakompliciran in je nemogoče pričakovati, da bodo vsi ljudje pa vse poznali, kako to kaj poteka, tudi ni potrebe. Po drugi strani je pa Slovenija še dodatno zelo zbirokratizirana, ne. Mi smo imeli, ko smo se osamosvojili, pa ko smo malo zaokrožili lastno državnost, desetkrat manj predpisov na državni ravni, kot jih imamo zdaj. Zdaj imamo na državni ravni več kot 1000 zakonov, ki veljajo, in več kot 20 tisoč raznih uredb in
pravilnikov, ki jih je sprejela vlada ali pa vladni organi, ki veljajo za celo državo. Zdaj, tukaj ni človeka, ki bi obvladal vsaj glavne stvari in problem je tudi to, da imamo tudi predpise, ki si nasprotujejo, ki urejajo isto stvar, pa si nasprotujejo ali pa ustvarjajo neke sive cone in temu je seveda sledila tudi dodatno obremenitev za administracijo. Ne. Vsak nov predpis lejko prej zahteva tudi nekoga, ki se bo s tem ukvarjal in danes je v Slovenski državni upravi na tisoče ljudi, ki pač delajo nekaj, kar dela tudi že nekdo drugi. Ne. In bi bilo tukaj zelo potrebno še posebej zdaj, ko gospodarstvo potrebuje dodatne ljudi, ko nikomor ni treba, da bi ostal na cesti, narediti neko reorganizacijo. Če greva malo po teh aktualnih področjih, mogoče poplave, kako ocenjujete ukrepanje vlade, zdaj te postopke, te nadomeščanje objektov in podobno? Zdaj tista reakcija takoj po tistem prvem šoku, zdaj, če govorimo o samem sistemu, ne, državnem sistemu zaščite in reševanja, tudi vlade končno, ne, ni bila slaba, ne. Se je pokazalo, da imamo nek odporen, robusten sistem, ki roko na srce seveda temelji na občinah, na županih, na ljudeh, ki so pač neposredno in prostovoljcih. Prvi urejali na gasilcih, na nas samih pravzaprav, ne, z ustrezno organizacijo, ker če organizacija nisi, imaš ti lahko še tako sposobne ljudi, pa je pol kaos. Ne. Tukaj je bila reakcija v tistih prvih tednih dobra. Tudi pač je prišla do izraza neka taka zavez, da je treba stopiti skupaj in iz tega lahko vlečemo pač dobre nauke. Ne. Problem je pač ukrepanje po tistem. Ne. Ko se je vlada najprej zapletla v te birokratske vrtince, priprav zakonodaje in ukrepov in je pač potem že po dobrem mesecu, ne, nastal velik razkorak med tem, kar se je ljudem obljubljalo in med tem, kar se je dejansko dalo. Slišali smo obljube 100 novih montažnih hiš na mesec, mislim, da niti še ene ni bilo, razen ene, ki so je prostovoljci pač financirali, vsi bodo dobili, vsi boste takoj vedeli, nekateri še zdaj ne vedo, ali se bodo morali preseliti, ali se ne bodo morali preseliti in potem smo slišali predsednika vlade, ki je priznal, da so postopki pač dolgi. No, tukaj je treba reči, da smo mi veliko teh postopkov, še posebej, ko gre za umeščanje objektov v prostor, v prejšnjem mandatu skrajšali, pa jih je ta vlada potem s tem famoznim zakonom, ki je bil napisan na ulici, ne, vrnila nazaj, ne, so obrisali vse te protibirokratske ukrepe, ki smo jih sprejeli mi v tistem prvem protibirokratskem paketu in seveda, postopki so zdaj dolgi in se marsikje tudi podvajajo. In to v veliki meri zato, ker jih je ta vlada dala nazaj. Ne. Ni treba, da ne vem, za neko stvar dvakrat dobi soglasje od istega organa in podobno. Ne. In to zdaj je problem. Ne. Pač, mi smo bili praktično po vseh teh najbolj prizadetih območjih takrat, tudi še kasneje, tudi neposredno smo pomagali. Ne. Smo se tudi organizirali, postavili kak most, kaki družini, ki je bila pozabljena. Ne. Sej, no, za vse sistem ne more takoj poskrbeti in to nezadovoljstvo, no, so tudi rešeni primeri, tudi to je treba reči. Ne. Ampak marsikje je nezadovoljstvo veliko, predvsem zaradi negotovosti in tukaj, čim so kamere ugasnile, ne, pa ni bila to več prva novica na nacionalni televiziji, se tudi vlada ni več resno ukvarjala s tem. Tako da tle bo še veliko dela. Ne. Sicer ste tudi vi opozarjali na te spremembe podnebne in da bo treba se temu prilagoditi. Slovenija ima neke podnebne cilje, mislite, da jih bo uspela uresničiti? Glejte, ko smo bili drugič tam, takoj po poplavah v Črni na Koroškem, ne, smo čistili tam blato iz neke kleti, pa nas je gospodar povabil v svojo, ne gospodar, njegov oče, ne, ki je, če ni v tem času, že dopolnil 100 let, a ne, povabil na kavo.
In nam je kazal slike iz poplav v Črni, tam leta 1920 in še nekaj. Ne. Je rekel, stoletne vode so bile. Ne. In smo gledali tiste črno-bele slike od takrat, ne, ko je bilo razdejanje skoraj tako kot zdaj. Ne. In dejansko, ne, pred stoletji ni noben govoril o podnebnih spremembah. Ne. So pač poplave so praktično vedno bile. So stoletne vode, desetletne vode, kakorkoli jih to imenujete. In z neko paradigmo govorjenja o boju proti podnebnim spremembam, a veste, to ne bo nič rešilo. Ne. Treba je zgraditi zadrževalnike, treba je urediti struge, treba je čistiti struge, treba je pristojnost za vsaj za manjše vodotoke prenesti na občine. Ne. Ker zdaj, če to pristojnosti ministra, noben iz ministrstva za okolje, ne vem, ne bo gledal, ali je po neki sečni neka struga nekaj očiščena. Ne. Župan Ljubnega, ne, bo pa to vedel, ker mu ljudje povedo, ker je tam doma in tudi noben koncesionar ne bo mogel zaračunavati neko urejenje struge, ki ni bilo opravljeno. Ne, ker se bo to videlo. Ne. Če bo to vse v Ljubljani nekje centralizirano, je pa tukaj polno niž, polno računov, ki, ne, so izstavljeni za nekaj, kar ni bilo narejeno tudi. Ne, to se je zdaj izkazalo ob teh poplavah. Polno teh zgodb so slišali. Ne. Ni rečeno, da vse držijo, ampak če jih pol drži tega, kar smo slišali, je šlo tukaj tudi za veliko spregleda in malomarnosti in ne nazadnje okoriščanja pri teh zadevah. Ne. Danes je ne samo v Sloveniji, ampak tudi v Evropi, ne, zelo, zelo enostavno reče, aha, to je pa ukrep proti podnebnim spremembam, pa pol se že vse pogleda čez prste, denar teče in tako naprej. Zdaj, kakšni so pa končni rezultati tega, ne, ki pa morajo biti, je pa velikokrat vprašljivo. No. Jaz upam, no, da nas je ta ujma toliko streznila, ne, da vsaj tako imenovana stroka, ne, ki v Sloveniji v veliki meri je odgovorna, ne bo pač zdaj, ko bodo še meseci minili, pa leta minila, pozabila na tisto, ne, za kar smo bili vsi enotni, da je pa treba zdaj pa resno narediti. Ne. Sej, ne na zadnje imeli smo tudi, ne vem, primere, ko se je pokazalo, da protipoplavni ukrepi, ki so bili narejeni recimo v Celju, ne, zasluga prejšnjega župana gospoda Šrota, so pa mesto rešili pred večjimi poplavami. Pa še nekaj takih primerov je bilo. Ne. Recimo, jaz sem bil neposredno tam, ko so bile poplave v Železnikih, pred skoraj 20 leti. Ne. Tam se je veliko stvari uredilo, pa tudi nekateri župani zaradi te izkušnje so sami poskrbeli, da so bile struge očiščene. Ne. In ob teh poplavah je bila škoda bistveno manjša, ali je pa ponekod sploh ni bilo. Ne. Se pravi, veliko se da narediti. Slovenija mora izstopiti iz premoga, tako zelo grd izraz izstopi iz premoga, ampak vendarle spremljate kaj to tranzicijo v Savinjsko-Šaleški regiji in Zasavski. Verjetno podpirate tudi gradnjo drugega bloka jedrske elektrarne. Ja, absolutno. Sej, to, da bo ob tem razvoju ali pa ob tem, kar vemo, da lahko tehnologija prinese ali pa znanost prinese v naslednjih desetletjih, Evropa prešla na brezoglično oziroma nizkooglično družbo. Brez jedrske energije je iluzija. Ne? To je iluzija. Zdaj, ta iluzija, hvala Bogu, je zdaj več ali manj pokopana. Ne? So samo še posamične države, ki pač temu nasprotujejo. Je pa res, da je zdaj interes za gradnjo jedrskih elektrarn velik, da so vrste vse daljše, da se tudi cene dvigajo, ne, ker je povpraševanje zelo, zelo veliko in da je treba zagotoviti dostopno, cenovno dostopno in kvalitetno oskrbo z energijo tudi v tem času. Ne. Zaradi tega ti hitri prehodi, ne, ali pa opuščanje premoga in tako naprej, kot so bili začrtani, marsikje, ne, vidimo recimo, kaj se v Nemčiji dogaja, ko spet odpirajo rudnike, najbrž ne bodo povsod tekli po teh časovnicah, ki so bile predvidene.
Je pa res, da slejko prej je to prestrukturiranje potrebno. Ne. Mora biti razumno, mora biti takšno, da pač s tem, ko vržeš vodo stran, ne odplakneš tudi dojenčka. Ne. In Evropa je tukaj naredila nekatere korake zelo prehitro. Ne. Tudi tole o tem smo ravno v preteklih dneh veliko diskutirali tudi v Bukarešti, kjer je bil kongres Evropske ljudske stranke. Tole naglo obljubljanje, ne, kdaj se bomo znebili vseh dizlov, pa vsega premoga, pa kdaj bomo dosegli pač brezoglično Evropo. To je koštalo. Pa tudi način, ne, na kjer smo se tega lotili s temi CO2 kuponi. Ne. To je evropsko industrijo koštalo precejšnjega zaostanka in to se zdaj kaže. Ne. Poglejte številko napovedi gospodarske rasti ali pa padca industrijske proizvodnje v Nemčiji. Zadnji mesec spade za 11% mesec na mesec. Pač prihajajo računi. Ne. Zdaj, zelo en tak zgovoren podatek, ne. Ki se ne omenja ravno zaradi tega, ker nekateri nočejo priznati napak, je, da pač v lanskem letu je bila cena kilovate električne energije na Kitajskem 5 centov, v Združenih državah 12 centov, pri nas pa v Evropi, ki je tudi povprečje, pa 20 centov. Zdaj pa naj bo industrija, ki rabi veliko energije, konkurenčna, ne, z svojimi izdelki. Ni konkurenčna. Zdaj, kako se pol dosega konkurenčnost, pa to pomeni, da so produkti še vedno ne toliko poceni, da se prodajo v primerjavi s tistimi, ki imajo to proizvodnjo cenejšo zaradi cenejše energije, tako da pač ne vlagaš v raziskave in razvoj, stiskaš pri plačah. In to že srednjeročno pomeni, da boš začel zaostajati. No. In ta debata je zdaj en od ključnih debat, poleg vojne v Ukrajini je to prva tema pred evropskimi volitvami, ker tukaj bo treba potegniti neki zavor in pomagati, da bo evropsko gospodarstvo konkurenčno, da se bo šlo v tako imenovani zeleni prehod, ampak z nekim tempom, ki je razumen, ki prinaša koristi, ne pa škodo in da ne bodo imeli koristi predvsem tisti, ki trgujejo z CO2 kuponi, ne, ker pač v zadnjih 10 letih je Evropa dobila, pa tudi Slovenija, ne, kar nekaj milijarderjev, ki so zaslužili zgolj prekupčevanjem. Ne. Zdaj, ne, če so oni iz tega potegnili milijarde, ne, potem je ta denar nekdo plačal. Veste, kdo ga je plačal? Tisti, ki v Velenju pa tudi drugod plačujejo dražje položnice za elektriko, pa tudi za ogrevanje. Ne? Ampak ravno Šalečani zahtevajo znižanje cene ali pa odpravo kuponov za ogrevanje, recimo. A je zdaj to na vladi, ali je to res evropska direktiva, ali je možno to spremeniti, da cena kuponov ne bi bila ušteta v ceno toplotnega ogrevanja? Tega samo v občini Velenje ali pa tudi na Gregorčičevi, se pravi na vladi Republike Slovenije, ni možno spremeniti. Ne. Ker to je evropska pravila, ki jim je država zavezana, sicer so sankcije, se pravi, je treba spremeniti v Bruslu. Ne. Sej zaradi tega je tako pomembno in tega se Slovenci ne zavedajo, da se gre junija na volitve, ne, in da se voli trezno. Mhm. Slovenci smo šli na zadnje evropske volitve, mislim, na tretjinsko, a ne. Ker smo mislili, da se tam precej nič pomembno ne odloča. Glejte, ko gre za položnice, za elektriko, pa za ogrevanje, ne, se bolj kot v Velenju, pa v Ljubljani, tudi na obeh teh se da nekaj narediti. Ne. Ampak ključ do streznitve je v Bruslu. Ne. Tam je treba potegniti zavoro in mislim, da nastaja večina, no, da se bo to naredilo. Tudi Slovenija lahko kar nekaj prispeva, končno. No, na zadnje, ko se je glasovalo za vodenje Evropske komisije, je nekaj glasov odločilo. Ne. Slovenija voli 9 poslancev, Evropski parlament, lahko so to ključni glasovi.
No, omenili ste gospodarstvo, kar precej se muči gospodarstvo, ampak vseeno je še vedno napovedana pozitivna gospodarska rast, umirjanje inflacije. Pač inflacija se umirja zaradi različnih razlogov. Ne. V Sloveniji smo nekoliko prezgodaj začeli slaviti, ker to umirjanje inflacije v začetku leta je bilo v veliki meri povzročeno z razprodajami. Ne. To je pa enkraten dogodek, ker pač trgovci praznijo skladišče ob začetku leta in so cene nižje. Zato smo imeli potem spet dvig, ne. In imamo še vedno precej nadpovprečno inflacijo kot v Evropi, čim je inflacija več kot 2-odstotna, zažira v blaginjo. Ne. Do 2% je to še, recimo temu, z vidika blaginje, več ali manj neopazno, nad 2% pa je to že problem in mi imamo inflacijo, ki je bistvu še enkrat višja. Ne. Tako jaz upam, da bo tudi to znanje okolje pač prispevalo k temu, da se bo inflacija pač spustila vsaj na 2% in da to ne bo večji problem v tej makroekonomski sliki Slovenije, ker imamo tudi druge probleme. To ni inflacija pač ni edini problem. Ta nizka gospodarska rast je za državo, ki ni visoko razvita, ne, ampak recimo, ne, da smo mi srednje razviti, ta rast je preniska. Ne. Slovenija je sposobna dosegati gospodarsko rast med 3,5 in 5%, če izkorišča vse svoje potencijale in če ni neke velike zunanje krize in v tem trenutku je ni. No, seveda, naši gledalci vedo, da ste vi tudi poslanec, ne samo predsednik stranke. Pa me zanima, SDS, vaša poslanska skupina, je vložila tudi predlog novele zakona o evidentiranju delovnega časa, zloglasnega, s katerim se vsi ukvarjamo. Kaj ste predlagali in kakšna je usoda? Zdaj, po domače rečeno, mi smo predlagali to večkrat, no, koalicija to kar zavračala. Da se vrnemo nazaj na evidentiranje, kot je bilo. Sej ni podjetja, ker ne imeli evidentiranje delovnega časa. Ne. To, da se pa pol izmišljaš posebne načine, kako se upisuješ, ko greš na malco, pa z malce, pa tako naprej. Pa, gledajte, delovni čas postaja vse bolj fleksibilen. Ne. Ministrstvo za delo in gospod Mesec so pa predlagali stvari za 19. stoletje. Ne. Se zdaj, zaradi odpora, pa tudi zato, ker je tisti čas, ko so rekli, da bodo pač to spremljali, minil in se ni pokazalo nič pozitivnega, se pripravljajo neke spremembe, ampak mislim, da ravno pač nekaj dni nazaj ta socialni dialog razpadel, ker pač ne vem, minister razjezil ali sindikate ali koga. Tako da očitno edina rešitev to, kar smo mi predlagali. Ne zdaj iskati neke face-saving variante, da pač se bo nekaj vseeno spremenilo za to, da bo sprememba, ampak črtajmo te neumne novosti in gremo naprej z nekim sistemom, ki je bil uveljavljen. Je pa seveda res, da mnoga podjetja so zdaj nabavila te nove sisteme, nekdo je veliko zaslužil, ne, kot časih s tistimi nalepkami za avtomobile in se treba vprašati, ne, da ni tudi le kakšna povezava. Ne. No, eni se znajdejo v vsakem sistemu. Sprejeta je bila tudi novela zakona o varstvu okolja s strožjimi zahtevami glede izpustov iz naprav za sosežig. To ste podprli? Ja, pač v celi državi skoraj ni človeka, ki ne bi podpiral ukrepov za čistejši zrak, za čisto pitno vodo, za normalno okolje, ne, za varovanje okolja. Problem pa je, da v tem zakonu, ki mu se ni nihče nasprotoval, so nekatere formulacije takšne, da bodo težko izvedljive. Ne. Ker vendarle neposredna zadeva, ki se je reševala, je vprašanje Anhova, ne, pa tega sežiga tam.
To je dolina, ki je bila zelo prizadeta z azbestom in tako naprej. In zdaj veliko teh pričakovanj do tega zakona je bilo pretiranih. Ne. Tisto, kar je bilo za nazaj, pa ljudi, ki so že umrli zaradi tega, s tem se enostavno ne da rešiti. Ne. Obstaja pa danes tehnologija, ki seveda omogoča z filtri in tako naprej, je pa to seveda dražje, da se ta sežig opravlja tako, da to ne ogroža okolja. Ne. Tako da tukaj je pač potrebno poiskati pameten kompromis. Mi smo se trudili tudi pri tem zakonu, da bi se to doseglo, nekaj tega je bilo pač sprejeto, so pa še vedno formulacije, ki bodo imele težave, tako da pričakujte v roku pol leta, da bo vlada katerakoli prišla z dopolnitvami tega zakona. Je pa to korak v pravo smer. A je pretirano, če rečem, da je državljane pretresla afera sodna stavba, da si večina ni mislila, da se lahko kaj takega zgodi. Zakaj je to? To omogoča sistem? Kako komentirate? Pa morda tudi novo pravosodno ministrico. Prvič, sistem tega v bistvu ne omogoča. Ne. To se je zgodilo zato, ker sistem ni deloval. To, da ti prerasporediš milijone iz sredstev za naravne nesreče, za nakup neke podrtije, ki si jo noben ne ogleda, ker ne naročiš lastne cenitve, lejte, tega sistem ne omogoča. Ne. To je možno samo ob zlorabi sistema. Ta odločitev, zdaj so dali neke kazenske postopke, neke uradnike. Ne. Lahko so tudi oni krivi, ne. Ampak lejte, jaz vem, kako sistem deluje. Ne. Zdaj, preden minister za finance prerasporedi milijone iz neke postavke, ki je še zelo aktualna, ne, ker smo imeli to naravno nesrečo avgusta lani. Ne. Dvigne telefon pa vpraša predsednika vlade. Ne. Preden sploh on predlaga, preden sploh to pride v normalen postopek, pa tudi, recimo, če se to ne zgodi, ko je to na neki seji vlade, pa tudi če je dopisna, zdaj 20 ministrstev, ne. Ali še več, ki sodelujejo pri glasovanju. Vsako ministrstvo ima kabinet, ima strokovne službe, ima pravnike in tisto gradivo se pogleda, vsaj teoretično je mogel nekdo, preden je minister glasoval za, katerikoli, ne, dati kljukico, da je v redu. Ne. Mislim, meni se zdi to nemogoče, da je 20 teh sistemov pač tukaj falilo. Poleg tega ima predsednik vlade ima kabinet, ne? Kjer imaš ti strokovne sodelavce za vsako področje, v bistvu, za vsako ministrstvo in vsako gradivo, ki pride na vlado, pa tudi, če je prej usklajeno, tisti, ki je pač zadolžen, ne vem, v tem primeru za pravosodje ali pa za upravo, kjer so nepremičnine, tisti to prebere in opozori predsednika vlade, če je s tem gradivom kaj narobe, prej predsednik vlade skliče takšno sejo. Skratka, teh varovalnih mehanizmov v sistemu je polno. In tukaj je šlo dvakrat čez vlado. Ne. Najprej so prerasporedili sredstva, potem so še pač odobrili nakup. In zdaj pač ni odgovoril. Ne predsednik vlade, ne finančni minister, ne, ki je ta denar prerasporedil, ne ministrica, ki je podpisala pogodbo, 13 uradnikov. Lejte, če slovenska javnost to kupila, ne, potem se bodo litijske dogajale še naprej. Omenili ste socialni dialog, 45 sindikatov, mislim, da je v javnem sektorju. Imamo skoraj že neznosno stavko zdravnikov, pa sodnikov, pa zaposleni na upravnih enotah so stavkali. Zakaj se recimo ne da dogovoriti? Zakaj recimo zdravniki ne sprejme oziroma pogajanja niso uspešna? V javnem sektorju je tako, da pač zelo veliko delovnih mest, zelo veliko ljudi je v javnem sektorju, ki kar delajo in garajo, pa imajo prenizke plače. Ne sem prenizke v primerjavi z Avstrijo, ne, to imamo vsi, ampak v primerjavi s tem, kar Slovenija zmore in primerjavi s tem, kar dejansko prispevajo. Seveda je pa seveda tudi veliko takih, ki za tisto, kar naredijo, ne, dobijo preč plačano. Ne. Teh nesorazmerij je zelo veliko v obe strani in tega znotraj enotnega plačnega sistema
v javnem sektorju, to smo poskušali končno, ne, sej, ta sistem je od leta 2008, ni možno rešiti, ne, ker so dela, ki so kompleksna, so poklici, so dejavnosti, kjer, ne vem, 20 razredov premalo, ne, ker je to bolj razvejeno in so seveda dejavnosti, kjer je mogoče 5 razredov dovolj, ne. Zdaj pa ti to tlačiti vse en sistem, ker se to vse primerja, to pač ni šlo, ne. Se je poskušalo, na začetku mogoče se je to približilo neki spremljivi rešitvi, pol se je pa to razsulo z raznimi aneksi pa separatnimi pogajanji. So policisti stavkali, pa se je nekaj spremenilo, so učitelji zahtevali, pa se je nekaj spremenilo, pa zdravniki, pa se je nekaj spremenilo in z tistega plačnega sistema je nastal neenoten plačni sistem. In vlada tukaj ne bo, nima denarja, ne, da bi vse rešila na ta način, da se vsem dvigne, ne, kar je najlažje narediti. Tukaj gre za sredstva, ki jih slovenske javne finance niso sposobne zagotoviti. To, da pa nekomu nekaj vzameš ali pa da nekaj racionaliziraš, ne, čeprav je zdaj pravi trenutek, ker gospodarstvo potrebuje delovno silo, zato pa pač rabiš poleg glasovalne moči v državnem zboru, ki jo ta koalicija ima, tudi nekaj poguma, pa predvsem moraš vedeti, kje se doda, pa kje se odzame. Ne? In tega v tej koaliciji ni, zato jaz nisem velik optimist, da bo tukaj prišlo do kake rešitve. Zdravniki stavkajo zato, ker je vlada dvakrat podpisala v lanskem letu, da bo nekaj naredila, pa ni naredila. Ne? Se zdaj ne spuščam, so njihove zahteve upravičene ali niso, ampak če niso upravičene, potem ne pristani na nje, razumete? Če so pa upravičene, pa si nekaj podpisal, potem pa to realiziraj. Sicer bo vsak stavkov. Ne? Vse jaz moram reči, da recimo, če bi zdravniški sindikat imel prejšnje vodstvo, bi bilo to precej bolj burno pa odločno. Pa to vodstvo je zelo tako, ko bi rekel. No. Če bi jaz vlada, bi si želel tacega sindikata, ki niso ravno komunikativno pač sposobni argumentov, ki jih imajo v rokah izkoriščati, pač po domače rečeno, res pa je, da na koncu, ne samo zaradi tega, ker stavka traja, saj tukaj je zelo malo tega, kar ni narejeno. Ne. Moja žena dela v zdravstvu, pa nič manj ne dela, ne. Recimo. Dejstvo je, da nerešena situacija ali pa aroganca strani vlade in tako naprej, pri mnogih posameznikih v zdravstvu pač pomaga pri odločitvi, pa kaj sem jaz s tem ukvarjal, ponujejo mi v zasebnem sektorju, ponujejo mi v Avstriji dvakrat boljšo plačo in bom enostavno ostal brez, ne povsod, absolutno, ampak marsikje brez, bo kadrovska situacija še slabša, kot je zdaj in potem lahko narediš karkoli, pa bodo čakalne vrste vse večje. Ne? In to se dogaja vladi, ki je rekla, da je zdravstvena reforma in skrajšanje čakalnih vrst prioriteta. Videli smo tiste plakate, 30 dni do specialista, vsi bodo imeli svojega osebnega zdravnika. Ne, lejte. V popolnoma napačno smer je šlo in situacija je takšna, da tudi naslednja vlada, če bo imela trdne večine, teh vprašanj ne bo mogla rešiti. Se pravi, dialog je pa tisto, brez katerega pač ne gre. No, se to je tudi, zdaj, ko ste rekli, kaj bi se dalo drugače. Ne? Sindikati javnega sektorja ne obstajajo od zdaj. Ne? Mi smo se z njimi pogovarjali v vseh treh mandatih, tudi z zdravniškim sindikatom, ki je bil vedno trd pogajalec, ampak jaz sem sedel z njimi, prej so začeli stavkati. Ne, zdaj se je predsednik vlade z njimi dobil kaj po ne, šestih, sedmih tednih. A ne. Kaj pa upor kmetov vidimo po vsej Evropi, traktorje tudi pri nas, tu v tem okolju, predvsem zaradi suhih zadrževalnikov, ampak vendarle, kmetje so tudi nezadovoljni, pa nekaterih niti ne upoštevajo, rečejo se kmetje, bojo pa že. Ja, mi smo vlado, ko se je ta zakon sprejemal, opozarjali, da pač
to možnost, ko se je noter dal, ne, da se kar razlasti nekoga za to, ker bo pa tam nekje suhi zadrževalnik, prvič, da je ustavno sporna, drugič je pa nepotrebna. Sej, zakaj bi nekoga razlastili? Dajte mu neko odškodnino. Ne. Za primer, da bo takrat poplava in tako naprej in se da to na drugačen način rešiti. Tako da je ta upor kmetov, še posebej v tej regiji, tam pri Šentjurju, mislim, da bo, se bo zdaj veliko dogajalo, ker je veliko zelo prizadetih. Podpiram, ker je to nepotrebno, kar so naredili. Smo na to pravočasno opozarjali. Niso samo oni opozarjali. Tudi mi v državnem zboru smo opozarjali. Zdaj, glede ostalih zahtev pa tako. Ne. Kmet vidi, koliko mora on delati, pa koliko je proizvodni strošek hrane, ki on pridela. Zdaj, koliko je pa cena te hrane na policah, potem, ko gre v trgovino in je zelo težko pač razumeti, odkje je ta razlika. Ne. To je v Sloveniji problem. Ni povsod po Evropi to isti problem, ampak v Sloveniji je to velik problem. Poleg tega je pa še, ko gre pa za skupni problem evropskega kmetijstva, mimo grede, evropska kmetijska politika je eno od velikih uspehov, gledano za nazaj, Evropske unije. Zdaj v času življenja naših staršev je bila v Evropi veliko krat lakota. Je bila slaba letina in so bili ljudje lačni, ne. In so tudi umirali od lakote, ne? Tudi še v prejšnjem stoletju, ne samo 500 let nazaj. Skupna evropska kmetijska politika je Evropo rešila lakote, se je pa sčasoma tako zbirokratizirala, da nazadnje, ko je bil ta velik kmečki shod v Bruslu, sem bil ravno tam, si sestanki so odpadli, ker se ni dalo nikamor priti, no, ampak sem govoril s kmeti tam in sem skoraj vsi povedali isto, ne? Polovica, tam so bili mladi kmetje, moram reči v glavnem, ne, tudi nekateri iz Slovenije, rekli, polovica svojega časa izporabim, da izpolnjujem obrazce. Polovico kmetujem, polovico pa izpolnjujem obrazce in teh je če dalje več. Ne, tam se je nabralo evropskih birokratov in skušajo vse predpisati in sankcionirati in tako naprej in to enostavno ne gre več. Zdaj Slovenci pa še vedno, pa še kaj svojega tukaj dodamo. Ne. Sicer pa sredstva, ki jih Slovenija dobiva, ki smo jih izpogajali za kmetijsko politiko, niso majhna. Ne. Je pa velik problem in to že kar dolgo časa, ne, da so postopki dolgi, pa da pridejo zadeve pozno, pa da zdaj te vladi, ne, tudi ministrica se je menjavala, nekaj mesecev ni bilo nobenega. Jeste pol tudi uradniki, ne delajo ravno s polno paro, če ni šefa v hiši. Migracije so še vedno problema. Ne? Zdaj, raznih aktualnih tem se še ne bova dotaknila, ker nam bo zmanjkalo časa, ampak če govoriva o migracijah, tokovi so še vedno močni. Bili ste tudi na varnostni konferenci v Minhnu, ko ste se pogovarjali o mednarodnem okolju, ne, vojna je v Ukrajini in podobno. Skratka, kaj nas čaka? Zdaj eno so migracije, ki jih povzročajo vojne. Ne, to, tukaj so predvsem begunci iz Ukrajine. Ne. Drugo so pa migracije, ki so vedno bile, ko so pač ljudje iz manj razvitih delov planeta skušali priti tja, kjer se živi bolje. In Evropa je predvsem soočena s tem pritiskom. Ne. Preko Sredozemlja, pa preko Balkanske poti, tukaj ne prihajajo ljudje, ki bežijo pred vojno. Ne prihaja družina z otroki, teh je zelo malo. Ne. Bi je ta val iz Afganistana, ampak zdaj tega praktično ni več. Prihajajo mladi za boj sposobni moški, ki so namesto, da bi doma urejali razmere, pa delali na tem, da bi njihove države pa njihova okolja postala boljša, ne, za nje pa za njihove družine. Vse to tam pustili, pa šli na zahod, kjer pač ne, vedo ali pa vejo, da so socialne podpore večje od tega, kar bi tam zaslužili, če bi enostavno delali. Problem pa je, da Evropa nima prostora, ne, za teh stotine milijonov ljudi, ki bi si želeli v Evropo, da Evropa je po moje dolžna in to tudi dela, pomagati z razvojno pomočjo, da se razvije Afrika, da se stabilizirajo razmere. Tukaj
pač ne naredijo vsi dovolj, no, moram reči, ampak Slovenija zelo veliko plačuje za to. Pa nobenih kolonij nismo imeli tam, nobene slabe vesti zaradi tega. In to je eno od ključnih vprašanj. Ne. To je vprašanje, ki tudi zdaj pred evropskimi volitvami prevladuje v Evropi, trezni evropske voditelje. Evropska unija je roko na srce sprejela nekaj aktov v zadnjem času, ki bolj varujejo naše zunanje meje. Niso pa te nepropustne in pač, lejte se, kdo pride k nam, ne, iz Hrvaške. Ne. Pridejo ljudje, ki so že prej šli čez državo Evropske unije, ki zdaj je tudi šengenska država. Tukaj bi se moralo več narediti na tem, da so te šengenske meje nepropustne, pa tudi pri nas bi moralo biti politika drugačna, ker če predsednik vlade reče, ilegalne migracije lahko rešimo samo na ta način, da jih naredimo za legalne. A veste, to je glih tako, ki je takrat leta 2015 nemška kanclerka rekla, ja se dublinske uredbe pa v teh razmerah ne moramo spoštovati, kar naj pridejo. Ljudje to slišijo, razumejo to kot vabilo in zdaj vlada išče nove migrantske centre po Sloveniji in ljudje se temu upravičeno upirajo. Verjetno, to je kompleksen problem, a ne tudi, kaj vse se dogaja tam v drugih delih sveta, čigavi interesi se pravzaprav tam uresničujejo, ampak dajva povedati, če vi ste napovedali budnico 21. marca, zakaj? Ja, veliko razlogov so že navedla, ne. Jih je pa še mnogo drugih. Ne. Omenili ste to Litijsko, ne. Kako je to šokiralo, ne, slovensko javnost. Še bistveno večji šok bi moral biti recimo zaradi 170 milijonov, ki jih bomo dali za obnovo železniške postaje na Jesenicah. Veste. Druga cev karavanškega predora bo stala 130 milijonov. Ne. Jesenice niso železniško vozlišče. Ne. V času so bili, ker je šla še proga za Beljak. Zdaj, da gre, je to samo ena proga. 170 milijonov je velikanski denar. In ta vlada, pa to ni edina železniška postaja, za katero so se naenkrat odločili, da bodo zapravili ogromne milijone. Tjeri so pa še iz Avstro-Ogrske. Ne. Tukaj je, ne vem, pač nek lobi, ne, zmagal, preusporejo sredstva. Mi smo zagotovili denar za negovalne bolnišnice po slovenskih regijah. To je naenkrat pač v drugem planu ali pač zelo prerasporejeno in namesto tega gradimo zlate železniške postaje, ne, za 170 milijonov. Vi lahko naredite, ne vem, 30 domov za ostarele, ki jih bistveno bolj potrebujemo kot zlate školjke na neki železniški postaji. Lahko naredite športne dvorane v tistih večjih slovenskih krajih, kjer jih nimajo, obvoznice tam, kjer jih potrebujemo. Stvari so nerazumne, ne? Zato budnica, glejte, tu gre za vaš denar. Zdaj, če en milijon porabite za zlate školjke na železniški postaji, ga ne morete porabiti za druge stvari, ki so pač potrebne. Samo povejte, a ste podprli zakon o pomoči pri prostovoljnem končanju življenja? Ne, tega zakona nismo podprli, se na koncu ga ni podprla niti največja vladna stranka, ker rekel, tako šlamastičnega zakonskega besedila, kot je bilo to, no pa nismo ravno nek vzor odličnosti, ne, v slovenskem parlamentu po tekstih zakonov, ampak česa takšnega še ni bilo. Ne. Poleg tega, glejte, Slovenci imamo ustavo, v kateri piše, človekovo življenje je nedotakljivo. Dokler je ta stavek v slovenski ustavi, evtanazija, ki bi se uredila zakonom, ne pride v poštev. To je to, kar zdaj Svoboda predlaga, ne, da bi pač ljudi vprašali, ali ste za to, da se to vprašanje uredi zakonom. Zakonom se tega vprašanja ne da urediti, dokler imamo ta člen v ustavi, kot, ne vem,
še mnoge druge stvari, ki so pač temeljne in so zapisane v ustavi, ne morete urejati zakoni ali pa z odloki. Torej, naslednje volitve letošnje, ki nas čakajo, so volitve v Evropski parlament. Vi ste že predstavili svoje kandidate, ste pripravljeni na to, pravite, da je pomembno, kdo zastopa Slovenijo v Evropskem parlamentu. Ja, zdaj, sej, politiki običajno pred vsakimi volitvami prave, ne, te bodo pa najbolj pomembne. Ne. Ampak, ko gre za tokratne evropske volitve, so te dejansko pomembne tudi z tega vidika, v kjero smer bo šla Evropska unija. Ne, ali bomo, ali bo prišlo do streznitve, ali bo ta zeleni prehod postal razumen, ali se bo še naprej divjalo in bodo nekateri služili z kupčevanjem s CO2 kuponi. In seveda tukaj so pred nami odločitve glede varnosti. Ne? Zdaj to Evropska unija je nastala predvsem kot mirovni projekt, ne kot ekonomski ali pa politični projekt, kot mirovni projekt. Zato, da se prepreči nekaj takšnega, kot sta bile dve svetovni vojni, ki sta koštale na desetine milijonov življenj Evropejce in kjer so se tako imenovani civilizirani narodi pobijali med sabo. No in mi smo, ko smo mi vstopili v Evropsko unijo, smo nekje živeli v iluziji, da ko si pa enkrat v Evropski uniji, potem pa še posebej v NATO, potem si pa varen, nobene vojne ne bo več, vsaj ne v nekem predvidljivem času, na evropskih tleh. Imeli smo to slabo izkušnjo z razpadanjem Jugoslavije, vojno v Bosni, tudi pri nas in na Hrvaškem, na srečo krajšo. Indijansko, tudi jaz osebno, jaz sem verjel, da Evropska unija bo šla samo naprej, kar se tega tiče, da ne bomo naredili nobene take napake ali pa takšnega spregleda, da bi spet se morali pogovarjati o tem, da bomo, kot se zdaj pogovarjamo, ne, da bomo pošiljali vojake v Ukrajino. Ne. Ampak gledajte, tukaj smo. Ne. Tukaj smo in dejstvo je in zgodovina nas je to naučila, pa se nismo tega najbolj zapomnili, da pa če hočeš biti varen, moraš biti močan. Ne, in Evropska unija je tukaj šipka, brez združenih držav in brez tega čezatlantskega krila NATO, bi verjetno imeli ruske tanke že v Baltiku, ne, in bili v neposrednji vojni, tako tukaj se je treba strezniti, potencijali so. Je pa potrebno stvari resno zastaviti. Ne, ne z papirji, ampak s tem, da pač, če sem zelo prozaičen, ne, je cela Evropska unija vendarle sposobna milijon granat izdelati, ne? Ker to v tem trenutku pač omogoča Ukrajincem, da se branijo. Pa s tem branijo tudi nas, ne? Tako. Hvala lepa za pogovor. Glede na to, da se nam je čas iztekal, bova končala lahko malo optimistično? No, pač jaz sem vedno optimist, ne? Sej, te Slovenci smo dokazali, da prvi znamo stopiti skupaj, drugič, da smo zelo trdoživi tudi v razmerah, ki so pač neprijazne. Ne. Je pa res, da zdaj je naša odgovornost odširša. Ne. Zdaj, veliko krat se govori mi in Evropa. Mi smo Evropa. Ne. Mi smo odgovorni tudi za to, za odločitve, ki se sprejmajo v Bruslju. In moramo biti dovolj samozavestni, ne, da si upamo povedati svoje stališča, da ne kimamo samo, ne, in prispevati tudi dobre ideje za rešitve, kjer mislimo, da obstajajo. Hvala lepa za pogovor, uspešno delo vam želim. Hvala za vsebinski pogovor. Hvala tudi vam, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, za pozornost. Lep večer še naprej.